Lepa zmaga proti Rudarju in nadaljevanje serije je zaznamovala tudi vrnitev na igrišče enega od osmoljencev tega dela sezone, Denisa Klinarja. Dvakrat je že moral, odkar se je pridružil vijolični družini, predčasno z igrišča. Zdaj sem 100% nazaj, sem zdrav, fit, ampak mislim, poškodbe so sestavni del nogometa, mislim, nisem edini, ko je poškodovan, tako da mislim, nekateri še večje smole včasih, tako da sem se navadil na to, ampak smo šli čez to in des nazaj in to je važno. No, zdaj so rane zaceljene in Savinčan je spet v polnem ritmu treningov in tekme. In čeprav je z ekipo relativno kratek čas, se to na uigranosti ne pozna pretirano. Soigralci so hitro prepoznali njegov hiter napadalni način. Pa ni bilo pretežk, mislim, Maribor igra napadalni nogomet, mislim, kar meni ustreza, je prepoznal in trener razloži nalogo, kaka je kvalitetno moštvo in tako kvaliteto se je lažje vklopiti v moštvo. Podobno kot njegov poškodovani konkurent na igralnem mestu, Martin Milec je tudi odlika Denisa Klinarja, čim več vključevan v napadalne akcije in uporabnih podaj za soigralce v kazenskem prostoru. Na prvo asistenco v dresu Maribora ni dolgo čakal. Glavno naše je, da naredimo v obrambi svoje delo, ampak če je asistenca, podaja, mogoče celo gol, to je sem nagrada za nas boljšne, tako da mislim, tem trudimo, tem strnimo. Ampak jaz sem jo pa srečo proti Aluminiju, ampak realno moramo reči tudi, da je Mešanovic zadeval nenormalni lep gol. Tekmovalni ritem se sedaj nadaljuje s polno paro pred naslednjim reprezentančnim terminom, najprej gostovanje v Murski Soboti in potem še domači obračun z Aluminijem, s ciljem ohraniti izvrsten položaj na lestvici. Slovenija je ponovno navajena, da je razprodan ljudski vrt noben drug štadion, tako da je to in lepo, da se mora vrnala, da bojo tudi tam gledalci, da bo malo bolj zanimiv. Stanje na lestvici je pa tako, kot kakršne po moje realno kvalitete na naši strani, da treba je zadržati samiselnost ekipe, mislim, prav ostati na igrišču, delati svoje naloge in mislim, da gremo lahko mirno naprej proti koncu sezone. Mura Maribor, nedelja, ob enih popovdne.